Živijo, večer je, danes imamo večkrat boljšo osvetlitev. Hvala lepa še enkrat za vsa vprašanja, ki mi jih pošiljate v inbox. Jaz sem navdušena in v bistvu bi mogla kar par dni dopusta zdaj, da bi lahko posnela odgovore na vsa vaša vprašanja. Ampak danes, kot obljubljeno, sem pripravila par tehnik dihanja, ki jih lahko nosečka uporabi med porodom, oziroma pravzaprav so to neke vrste dihanja, ki bi v bistvu bile zelo priporočljive za vse od nas v vsakdanjem življenju in zato tudi zelo spodbujam, da tudi če niste noseči in se ne pripravljate na porod, mogoče kdaj poskuste svojo zavest pripeljati na svoj dih in se vprašati, a dobro diham. In če kar začnemo, prva metoda, ki je pravzaprav zelo enostavna, ampak sem opazila, da v bistvu res veliko ljudi, ne samo žensk, ampak vseh, tudi ko učim jogo, da sploh ne znamo več dihati s trebuhom. To je tisto, kar je za nas najbolj naravno in sicer, če mogoče zdaj za trenutek zapremo oči in položimo svojo dlan na trebušček, tam nekje okrog popka in poskušamo samo začutiti, a se naš trebuh sploh premika, kam, ko dihamo. Ker predvsem ženske smo zelo navajene, da trebuh tiščimo noter, ne? Ker je treba biti lep in suh in negovan. Zelo pogosto samo dihamo v prsih in v bistvu, ko dihamo v prsa, dobimo kisik mogoče v eno tretjino pljuč, maksimalno polovico, medtem, ko je za pravo globoko dihanje, trebušno oziroma preponsko dihanje tisto, ki pa res pali. A ne? In to je v bistvu ta zelo enostavna prva metoda, ki bi jo mogoče zdaj kar poskusila z vami. Se pravi, mogoče zapremo oči, zato da pozornost lahko malo boljš od odzunij in od vsega, kar je okrog nas, pripeljemo nase in na svoj dih. In kot sem rekla že prej, mogoče položimo dlan na, se pravi, na svoj trebušček, lahko tudi obe roki, za nosečke bo to lahko, ki imajo že večji trebuh in je trebušček malo bližji. In samo poskusiš vdihniti, tako da vdihneš v trebuh. Se pravi, da se trebušček napihne, kot en balon, se trebušna prepona spusti in res napolniš pljuča do konca. Se pravi, vdihneš, napihneš balon, trebuh pride ven in ko izdihneš, trebuh pade nazaj noter. Popek se pomika proti hrbtenici. In poskusiš samo dihati nekaj časa tako. In mogoče prvič v tem tednu, mesecu, kaj pa vem, koliko dolgem času, zares napolniš pljuča. Se pravi, ko vdihneš, trebuh pride ven, se napihne kot en balon, in ko izdihneš, trebuh počasi pade noter, prepona se dvigne in stisne pljuča, da gre zrak nazaj ven. In to je v bistvu prva metoda, ki jo lahko uporabite predvsem v prvi porodni dobi, ko ste še doma, ko že pridete v porodnišnico, pa mogoče popadki še niso tako zelo močni, da bi mogoče čutile, da bi rabile bolj prsno dihati. In tudi potem, ko začutite, včeraj smo govorili o pasjem dihanju in teh zelo hitrih menjavah, se pravi, ali kakorkoli, in zakaj te stvari mogoče niso najbolj priporočljive, s takšnim dihanjem lahko ustrajate pravzaprav skor čist do konca. Je pa res, da ko bojo popadki močnejši in bolj intenzivni, vam bo mogoče pasal malo hitreje dihati in malo manj globoko, se pravi, malo bolj samo v prsnem košu, ampak to je tako zelo elegantno, v tem ni treba preveč razmišljati, to je tako, kot bi se iz hoje v en lahko tek, pa potem mogoče malo hitrejši tek podal in potem spet nazaj. In med popadki, takrat, ko ni popadka, poskušamo dihati normalno, čim bolj normalno se sprostiti, potem pa ko začutimo, da popadek prihaja, da se maternica začenja krči, zapreš oči, najboljše, če zapreš oči in izklopaš vse ostalo. Če se kdorkoli v tistem trenutku pogovarja s tabo, mu rečeš, sam mal, ne moram zdajle in začneš dihati. In se osredotočiš na to, kje je tvoj popek, kje je tvoj trebuh in samo greš z vdihom, popek pride ven, napihneš balon, z izdihom, popek pride not, izpihneš balon. In potem druga tehnika, ki je pravzaprav ista oziroma zelo podobna, doda še štetje. Zakaj? Zato, ker takrat, ko na smečkan začnejo boleti popadki, ko jih čutimo, ta pritisk, je včasih zelo težko misli ohraniti na tem popku, kako zdaj mi napihujemo balon in nam misli zelo hitro potegne drugam. Zato takrat rabimo en malo močnejši stimulus, ki je v bistvu naš fokus,
ohrani na tem dihanju, da ne začnemo zadrževati diha, oziroma da ne preidemo v panično dihanje. In zato takrat lahko začnemo šteti. Zelo enostavna zadeva, samo v dihu in izdihu v glavi, ali pa lahko tudi na glas, zakaj pa ne, dodamo štetje. Običajno je, bi rekla, priporočljivo ali pa celo pravilo, no, takšno, da je izdih isto dolg kot vdih ali pa celo daljši. Ne želimo si pa, da bi vdih bil daljši kot izdih. Se pravi, ko vdihneš, si v glavi šteješ recimo do tri. To je fino prakticirati v nosečnosti, zato ker takrat tudi malo razviješ svoj vdih. Mogoče bo tebi do dva čist dovolj, pa bo že čutila, da lahko, da moraš izdihati in s tem ni nič narobe. Se pravi, ampak rečemo, da gremo do tri. Se pravi, izdihuješ in se v glavi šteješ. Ena, dva, tri in potem izdih, tam nekaj do tri ali pa štiri. Ena, dva, tri, štiri. In bolj, ko čutiš ta pritisk, bolj, ko čutiš popadek, bolj globoko dihaš in bolj se osredotočaš na to. In zelo pogosto na kakšnih vadbah za nosečke ali pa pripravi na porod, naredimo eno vajo, ko ob steni spolzimo navzdol v počep. Se pravi, da si v počepu in zelo hiter, v bistvu iz unga, se to je lahko, prideš pa uno, kad te začneš žgati v stegnih. In takrat je v bistvu tist del, ko ti začneš vadati. Se pravi, takrat se osredotočiš na ta dih, v bistvu odmisliš to, da tebe žge v stegnih, isto kot potem kasneje malo odmisliš, da te v bistvu popadek boli, in se osredotočiš sam na dih. In težje, ko je bolj močno dihaš in šteješ. Ja? In potem tretja metoda ali pa tehnika je pravzaprav spet zelo podobna, ampak mečkan drugačna. Te različne, bi rekla, tehnike vam dam zato, da najdete tisto, kar za vas najbolj deluje, ker smo si različni. In ta tehnika namest štetja ali pa namest vizualizacije tega popka noter ven in balončka, kako se napihuje, uporabi besedo. Sicer to pride z angleščine, beseda relax, ker se želimo sprostiti. Telo želimo med popadki čim bolj sprostiti. Predvsem spodnji del, zato si mogoče včasih lahko med dihanjem tudi predstavljamo, da vdihneš in potem z izdihom, kot da v bistvu sprostiš cel spodnji del telesa. To je mečkan v glavi, se pravi, domišljijo rabimo uporabiti. Ampak če se vrnemo k tej tehniki dihanja, ki uporablja besedo relax, jo v bistvu razdelimo na dva zloga, re in lex. In si ta zlog v bistvu govorimo vmes, ko dihamo, se pravi na vdih bi se rekel ri in potem na izdih leks in izdihneš. In potem spet ri, leks in tako naprej. In potem četrta je pa, bi rekla, najbolj napredna ali kakorkoli, in sicer uporabi zraven še vokalizacijo. Se pravi, namesto, da si neke besede, številke in tako naprej predstavljamo v glavi, lahko preprosto uporabimo zvok. Zvokom ni nič narobe, zelo pogosto se zgodi, da v porodnišnicah babice tam vpijajo na te, da moraš biti čistih in ne vem kaj početi, ampak zvok je v bistvu odličen način za sproščanje telesa. In sicer, kako to zgleda, uporabiš čist eno navadno ali pa ali pa kaj podobnega. In če gledate kakšne posnetke na Instagramu ali pa YouTubeu, kakšnih predvsem porodov doma ali pa porodov v porodnih centrih, kjer spodbujajo ženske, da to dajo ven, ker s tem se pravzaprav odpirajo in s tem porod lepše teče, boste zelo pogosto slišali, kako ženske spuščajo zvoke. In to je točno to. Se pravi, vdihneš in potem na izdih narediš ali pa recimo in tako naprej. To je the best. Noben vas ne posluša, noben vas gleda. Pozabite na un sram, kaj bojo pa ljudje rekli, ker zdaj spuščam neke zvoke, pa kako se pa to sliši. To se sliši tako, kot se sliši porod. In vaš otroček bo zaradi tega veliko lažji prišel ven. Tako da vas zelo spodbujam. Recimo še ena taka podmetoda, bi lahko rekla, je tudi mogoče, da uporabite dvojni izdih, se pravi, pravzaprav je trojni, no? Se pravi, bi zgledali nekaj tazga, da vdihnemo in potem naredimo ali pa celo kar kaj takšnega. Mogoče probite te stvari doma, čeprav se vam mogoče hecen sliš, ampak v resnici tudi, ko ne rojevaš ali pa ko nisi noseč, kot jaz nisem, se s tem blazen sprostiš.
In potem je še ena stvar, o kateri sem hotela danes govoriti, in sicer je to pomoč partnerja. Ko rečem partnerja, ne mislim nujno vašega fanta, moža oziroma očeta tega otroka, ker je vaš porodni partner lahko tudi dula, lahko je to vaša sestra, mama, mogoče sorojenci od tega otročka, ki prihaja, če imate že kakšne otročke prej, lahko je to babica. Kakorkoli, fino je imeti partnerja takrat, ko se mogoče v samem procesu porajanja mečken izgubimo, ker se nam zdi, da to pa zdaj traja že celo večnost in da tega sploh nikoli ne bo konc in ko imate vsega poln kufer in bi radi, da se sam že enkrat rodi, rabite tistega nekoga, da vas potegne nazaj. Da vaš fokus iz tem, a bo že konc, zakaj sem zdaj tok cajta že tukaj, joj, ne morem več, da potegne nazaj na dihanje. In jaz kot babica, recimo, ko sem delala v tujini, sem si doskrat veliko lažje kot v Sloveniji, no, prvočila, da sem veliko več časa preživela žensko. Ker včasih se zgodi, da je kakšen partner malo zmeden, pa ne ve čisto točno, kako bi pomagal ali pa kaj bi počel, ali pa je tudi njega mogoče malo strah, mogoče je utrujen, mogoče ima tudi on že vsega dost, kaj pa veš. In sem jaz takrat nekako poskušala njega naučiti, da ženski pomaga, in mu seveda najprej mogla sama pokazati. In na žalost, no v bistvu na srečo bi rekla, velja eno pravilo, ki gre manki sees, manki does. Kaj to pomeni? Po slovensko opica vidi, opica naredi oziroma posnema. Se pravi, tle nekje v zadi v naših, bi rekla, še primitivnih možganih ali kakorkoli, velja ta zadeva, da ponovat nas je nečesa, recimo strah ali kakorkoli, in ko vidimo nekoga, da to stvar počne, se mi počutimo bolj varno in zato nas je veliko manj strah to za njim ponoviti oziroma v tem primeru, o katerem jaz govorim, pri dihanju, kar nekako avtomatsko ponovimo. Se pravi, ko se ženska mogoče zgublja v njih svojih občutkih in rabi eno sidro, ki jo potegne nazaj na svoj dih, je partner že, recimo, če se odločita, da vama paše ta metoda štetjem, je lahko on čisto enostavno samo, da jo spomni, ne pozabi dihati, ne zadržvati diha in ji šteje potiho, nežno, ena, dva, tri in ona diha ali pa diha z njo. Ogromno krat je dovolj samo to, da ženska sliši nekoga bolj na glas dihati, in bo sama takoj potegljena za njim, ker telo tisto, kar vadi, tisto zna. Zato vas jaz res spodbujam, da že v nosečnosti poskuste te tehnike, ker če naš vzga se boste boljš počutile in potem, ko bo med samim porodom to pomembno, boste že znale in bo telo samo se spomnilo, kaj in kako mora narediti. In takrat bo popolnoma dovolj, da vaš partner ali pa babica ali pa kakorkoli nekdo samo začne samo malo bolj na glas, da se sliši in boste vi kar same šle z njim oziroma z njo. Evo, to je za danes odihanje. Če imate kakšno vprašanje še v zvezi s tem, lepo prosim, napišite mi ali spodaj v komentarje, ali v zasebno sporočilo. Poglejte si na YouTube posnetke, lahko subscribate, da dobite mail, takrat, ko objavim kaj novega. In pa, če kaj ne veste, vprašajte babico.